Pozdravljeni. Nadaljujemo pogovor o NLP tehniki in zopet v studiju gostimo Tatjano Dragovič, izobraževalno trenerko in koučko NLP-ja. Upam, da sem pravilno povedala. Ni zelo simpatično. Ja. V prvi vdaji sva na splošno predstavili, kaj je NLP, sva se tudi dotaknili dilem, ali je tehnika, ali je več tehnik. Tisto, kar je pri NLP-ju še zanimivo, je moč neke manipulacije. In to manipulacije z nami, če lahko rečeva, to je tisti dobri del NLP-ja, lahko pa manipuliramo tudi z drugimi, z maso, z družbo. Kako je s tem pri NLP-ju? Še Paul Vaclovik je enkrat izjavil, da vsako orodje lahko postane orožje. In celo kladivo lahko uporabimo za to, da obesimo eno lepo umetniško sliko, ali pa da še nekoga malo pobožamo s kladivom. Tukaj bi se apsolutno strinjala, da NLP lahko tako kot marsikateri druga modalnost, da tako rečemo, se uporabi v obe smeri. Etično je seveda vprašljivo, kdo bo uporabljal NLP. V 80-ih letih je bila ena velika afera v Nemčiji, ko so v enem podjetju, ki se je ukvarjalo za varovalništvo, se naučili, ali pa bolj rečeno priučili nekaj teh tehnik, trikov, in so to začeli uporabljati. Seveda to se je zvedelo, NLP je dobil negativen predznak in je dolgo časa bilo potrebno, da spet pridobi ta svoj ugled nazaj. Torej, v tem smislu lahko rečemo, da je lahko tudi orožje, tako kot marsikatera druga zadeva. Zaradi tega se tudi nekako poudarja, da se ne bi NLP učil prehitro. Od danes do jutri, čez noč, se naučiti par izhodišč in potem to uporabiti, da bi moj tim boljše delal, da bi moj partner delal tako, kot jaz želim in tako naprej. Ker to so itak stvari, ki samo kratkoročno lahko funkcionirajo. Dolgoročno, seveda, in partner, in tim zaznajo, da se tukaj nekaj dogaja in je dobro, da imamo, izbrekla, nekje noter, neki kompas, aha, tukaj nekaj ni v redu in da ne sledimo več takim manipulativnim prijemom. Zaradi tega tudi bom odkrito povedala, ja, sem pripričana, da se nekdo loti tudi tega, da proba NLP uporabiti kot manipulativno orodje. Po drugi strani pa dobra novica je, da se na dolgi rok nikoli to ne obnese. Je pa velika družbena odgovornost, seveda, kot za marsikatero drugo zadevo. Vprašanje je čisto logično, ki sledi je navezava na medije. Danes se veliko uporablja od jumbo plakatov do tiskanih medijev, TV spotov, ki nagovarjajo ljudi, nagovarjajo k temu, da so bolj potrošni, to se pravi k potrošniško usmerjeni družbi. Je v ozadju lahko tudi kakšna taka manipulacija, o kateri ste govorili? Jaz bi tukaj rekla takole, da pravzaprav, spet bom rekla, če marketinške kampanje imajo za cilj nagovoriti čim širše občinstvo ali pa določeno ciljno skupino in zato lahko uporabijo komunikacijsko znanje, komunikacijske veščine, potem zelo zahtevno je to imenovati manipulacija, ker na koncu konca uloga medija je, da nagovarja javnosti. Sama sem tudi študirala novinarstvo in smo se veliko ukvarjali tudi takrat s tem, ali je sporočilo, ki nagovori točno določeno ciljno skupino, manipulacija te skupine. Po drugi strani, lahko takole rečem, če z NLP-em si pomagamo, da je sporočilo jezikovno, jasno in zelo odkrito, potem lahko NLP pripomore temu, da se izognemo klasični manipulaciji, da pa sporočilo etično podamo naprej. Če pa je to vseeno napeljano na potrošništvo, lahko pa se zdaj nekako vrnemo nazaj in rečemo, a je to manipulacija? Ja, načeloma je lahko, samo je to za vprašanje, ki je filozofsko, ali potrebujemo medije, ali potrebujemo izdelke in tako naprej. Zaradi tega bi tukaj bila previdna, sploh kako lahko definiramo manipulacijo. V starih časih, ko so še v latinščini manipulare oblikovali, vleči za roko, to je ta del manipulacije, ki je mogoče vleči nekoga za roko, da gre tja, kamor ne želi priti. Potem jaz temu rečem, ja, to je manipulacija. Drugače pa manipulare lahko tudi pomeni božati z roko. Če pa z nekimi jezikovnimi, komunikacijskimi prijemi pomagamo sebi in drugim, da pridemo tja, kamor bi želeli, pa se sami ne znajdemo, potem
temu ne bi rekla manipulacija. Ta pozitivni vidik tega, da pridemo tja, kamor želimo, bi želela aplicirati na medsebojne odnose. Tudi tukaj je NLP lahko zelo učinkovit. Kako deluje v medsebojnih odnosih? Ja, veliko teh elementov uporabljamo v medsebojnimi odnosi. Recimo, ena izmed klasičnih primerov, ki jih ja slišim na svojih izobraževanjih, je, ja, Tatjana, treba delati kompromise. In potem je vsaka zveza uspešna. In ja se potem zelo rada malo pohecam in rečem, sam veste, pri kompromise takole. To je moj model sveta, to je model sveta mojega partnera. Kompromis je, da gremo neki tretji model sveta, ki mogoče niti meni ni všeč, niti njemu ni všeč. Spravo, izgubim jaz neki, izgubi on neki. Potem smo oba, kot dva kupa nesreče, u enem tretjem modelu sveta, sam dobro je da niti on ni zmagao, niti jaz, niti po njegovem, niti po mojem smo neki u tretjem. In potem provociram da, ali res dobimo neke s temi kompromisi. Seveda, to malo zanalaš naredim, ne rečem da ni treba kompromisa sklepat. Po drugi strani mi se zdi da će kompromis po meni da vsak zgubi nekaj, pa s tem ne dobi veliko, potem nam tukaj lako NLP pomaga, ki pa pravi raj kod kompromise, dajmo sklepat obiske. Jaz grem u njegov model sveta pogledat kako je to ko se pač u nedelju gre, ne vem, ribarit, čeprav mogoče mene to ne zanima, da stopim u ta model sveta, da zaznam, da začutim, da sam zraven, da grem u empatijo, u njegove čevle, da potem sve da njega povabim da gre z mano na plesu naslednju nedelju in da on dejansko stopi u moje čevle, začuti kako se jaz počutim me tenko plešem. In da seveda po mojem prihodu nazaj z ribarjenja se moj model sveta razširi in jaz rečem, to ribarjenje seveda še zmeraj ni zame. Sem pa začutila, kaj lahko da nekomu, ki tam sedi in je sam sabo s svojimi mislimi sredotočen. In moj partner rečem, ples še zmeraj ni zame. Sem se pa začutila, kaj pomeni to gibanje, ta dinamika, ko te preuzame. In se njegov model sveta razširi in se moj razširi, ker naenkrat po enem času se začneta ta dva svetova preklapljati. To je pa neki drugega. To je pa neki drugega kot delati kompromise, pa opustiti tisto, kar je meni všeč, na račun tega, da saj pa on je tudi opustil nekaj svojega, pa naj še jaz malo, pa bova oba trpela, pa saj bova oba skupaj trpela. Ja, da bi svetlo iz tistega krčenja sveta, če prav razumem, se svet začne širiti, ko začnemo uporabljati to tehniko. Ja, zato rečem, gremo obiskati druge modele sveta. Tudi ko delam različnimi klijenti, ali pri coachingu, ali tudi pri izobraževanju, včasih, 20 let nazaj, bi me kakšna stvar šokirala, ko slišim, da reče, da imajo kakšno težavo, ali pa da to tako, tako počnejo. In tukaj pride do izraza tisto, da ne presojamo. In če meni pride klijent in mi pove neko zgodbo, kaj se dogaja v službi, kaj se dogaja doma, kakšna krizna situacija je doma, z ženo, s možem, namesto da me to šokira, da presojam, kako lahko ste še v takvem zakonu, lepo prosim. Da grem ven iz tega boksa, iz tiste škatlice, da rečem, aha, tudi to se dogaja. Kaj želite zdaj narediti, da se to spremeni? Iz palete bogatih izkušenj vašega dela kot terapevka in koučerka, kaj ste ugotovili oziroma kakšne so kaj vaše ugotovitve? S čim imamo ljudje največkrat izzive? Samo podobo. Seveda, to je malo poenostavljen odgovor. Včasih mi se zdi, da večina težav, ki jih imamo in ki so navidezno težave, ki jih imamo tam nekje zunaj, zunanjim svetom, so povezane z našo samopodobo. Ali je dovolj pozitivna, ali je mogoče delno negativna, ali pa če se izognemo tem presonjom, je pozitivna ali negativna, se vprašamo, ali smo je sprejeli, tako kot je. Ali smo sami sebe sprejeli. In ne glede na zadeve, ki mi jih prinašajo klijenti, in udeleženci izobraževanja ugotavljamo, da ko pridemo nazaj do tega, da je treba sebe sprejeti, takšni kot smo, vsemi hibami, če jih imamo, je dosti lažje. Dosti lažje in jaz temu rečem, dosti bolj redko se dogaja, da kažemo s prstom na vzon. Namreč to že iz socialne psihologije pravijo, da ti atributijski stili, kaj jim se reče, kam kažemo,
Zdaj pa tako vroče, to vreme v Sloveniji je, mislim, hudič. A bom zdaj kazala s prstom na zunaj, da zaradi tega se ne počutim dobro, kam je prevroče, ali bom rekla, dajmo malo premisliti, kaj lahko naredim, da v tej temperaturi, ki je zunaj, še zmeraj uživam. In da se ne zanašam, da je to vzrok mojega počutja. Zdaj sem uporabila vreme. Nekdo reče, ja, moj kolega, nekdo reče, moj šef, nekdo reče, moj partner, veste, joj, sam, če bi on bil malo drugačen, sve bi bilo drugače, ker onda, veste, tako pa tako pa tako pa tako naredi. In če nam uspe, se nekako, bom rekla, obrniti naznotraj, pa preveriti, kaj je z mojo samopodobo? A sem sebe sprejela takšna, kot sem? In ali se zavedam sve svojih vzorcev, ko smo se pogovarjali že prejšnjič, ki so včasih tisti, ki mi olajšajo življenje, včasih tisti, ki mi malo otežajo življenje. And that's okay, pravi Angleži. In sem s tem okay, sem to sprejela. Potem je lažje se zavedati, kaj je moj prispevak v trenutni situaciji. Zakaj misliš, da je ljudem izziv sprejeti samega sebe? Je to pogojeno s kulturnim okoljem, v katerem živimo, ali kaj drugega? Zdaj, določene raziskave pravijo, da so nekatere stvari univerzalne. In čeprav sem se jaz velikokrat tukaj pohecala na račun različnih kultur in na račun slovenske kulture, si privoščim, ker imam občutek, da sem zdaj tukaj res doma, lahko rečem, da nekaj univerzalnih zadev pa vseeno imamo skupnega. Erik Byrne je ugotavljal, da tam nekje do 7. leta vsi dobimo neko omejoče prepričanje o sebi. Odvisno od tega, čem smo bili izpostavljeni. Lahko smo imeli starše, ki so bili najbolj pametni na tem svetu, najbolj prijazni, najbolj ljubeči, pa kljub temu so kakšno stvar podarili, ne da bi se tega zavedala. Točno vem, da v tem trenutku mi dva z mojim partnerem, našem malemu, veliko stvari smo že podarili. In to so neke tri stvari. Ene je, da se počutimo helpless, da nimamo moči, da ne moramo si pomagati. Druga je, da smo hopeless, da ni upanja za nas. Karkoli da naredimo, nič ne bo iz nas. Sice to so da imali ekstremne različice. In tretje je worthless, da nismo dovolj vredni. In to je nekaj univerzalnega. Ne glede na to, jaz delam veliko s Brazilci, tudi recimo jaz so Brazilci, ki so zelo odprti, sproščeni, spontani, samozavestni in tako naprej. Ali so to Slovenci, ki imate narodne pesmi, polne trpljenja in tako naprej. Nekaj univerzalnega. In eno izmed teh treh omejočih prepričanj še bolj poudarjeno pride do izraza pozneje v življenju. Pa ni nujno, da so naši starši karkoli naredili, veste, ali pa vzgojitelji, ali pa učitelji. Lahko, da so nam enkrat rekli, meni je mami enkrat potrebila list iz zvezka, ko sem narisala neko punčko za šolo, pa rekla, to ni dovolj dobro. Tega ne zmoreš. Ti bom pomagala. Ups, pa sem dobila helpless. Ni mi pomoči, se ne da. Ni treba, da so nekaj hudega naredili. Pa vseeno so nam kaj podarili. Pa na ta občutek lastne vrednosti lahko da kdo odzunaj, ali to nekaj, kar moramo, oziroma kar je dobro, da naredimo sami? V vsakem primeru pričakovati odzunaj čarobno palčko je malo preveč nevarno, bi jaz temu rekla, ker smo potem preveč odvisni od znanjega sveta. Po drugi strani je pa tudi dobro, da se včasih malo tako self-pity, sami sebi smilim reči, pa se od sami ne zmorem vsega. In tukaj mogoče pride take modalnosti, kot je NLP v pomoč. Mogoče prvo ozavestiti pri sebi, kateri vzorec sploh imamo, in če je to vzorec, da se ne počutimo dovolj vredno, dovolj dobro, da ga ozavestimo, da ga sprejmemo, da se ne upiramo, da se ne kregamo sami seboj, svojimi starši, vzgojitelji, učitelji, vsi, ker po našem so nam to podarili. Temveč da rečemo, ok, kar je bilo, to je vzorec, ki sem ga nekako noter oblikoval, dooblikoval, malo mi je bil podarjen, malo sem ga potem še sama dooblikovala skozi življenje, s nekim perfekcionizmom, samokritičnostjo, to, ko smo se že pogovarjali. Kaj pa zdaj? Kaj pa zdaj? In prvo se lahko začne s tem, da začnem o sebi drugače razmišljati, da začnem sama sebe manj kritizirati, biti malo manj zahtevna do sebe. To ne pomeni opustiti vse to, temveč samo se odločiti, v kateri situaciji sem še zmeraj zahtevna do sebe, v kateri situaciji namesto perfekcionizma uporabim optimalizem.
v teh pogojih je to najboljše, kar se da zdaj. Čeprav vem, da se da boljše. In na ta način počasi ločiti situacije. Jaz včasih rečem, jeste, za vse druge stvari v življenju smo zelo dobri v tem, da ločimo. Da vemo, kako se treba obleči za intervju. Vemo, kako se treba obleči, ko gremo na izlet. Ko gremo v fitness center. Sprej, tukaj znamo ločiti situacije. Ne gremo v, ne vem, kakšnem poslovnem oblačilu v fitness center. Ko pa pride do nekih reakcij, do nekih miselnih procesov, pa ustrajamo na enem. Ne glede na to, da se situacije spreminjajo. Ne glede na to, da recimo v poslovnem okolju je potrebno biti, ne vem, natančen in perfekcionist, ker imam tako delo, to prenesem tudi, ko imamo na vrtu zabavo. Ali je to potrebno? Ali s tem, kaj sebi pomagam? Tukaj mislim, da že začenjava tisto polje, ki je zelo zanimivo in to je potreba po vadenju, če se tako izrazim. Je potrebno torej določene te afirmacije, določene tehnike prav prakticirati, vaditi? Predvsem prvo se spomniti, da če sem, ne vem, prvih 20 let v svojem življenju počela to, to ne pomeni, da bo treba še naslednjih 20 let to početi. Samo seveda, prvih 20 let sem jaz to počela, kar pomeni, da sem kilometrino nabrala. In sem se naučila, ne vem, presojati, sebe kritizirati, mogoče celo malo pokazati okoli, da so vsi drugi krivi ali pa karkoli. In zdaj, pričakovati, da bo to čez noč se spremenilo, bi bilo malo preveč naivno. Kaj zdaj narediti? Vaditi v vsakem primeru, practice. Po drugi strani pa pravijo, da če nam uspe v tako imenovani significant emotional experience, v pomembni čustveni izkušnji, zamenjati vzorec. Včasih ne bo potrebno to 20-krat vaditi, temveč enkrat, dvakrat, trikrat v neki situaciji, na nekem nastopu, na govoru nekega, ne vem, upravnega odbora, ko je treba zagovarjati kakšno idejo. Takrat mi recimo uspe drugače se jezikovno izraziti, se zavedati, da tudi če naredim kakšno napako, that's okay. In takrat mi uspe to speljati tako uspešno, tako učinkovito, da dobim, ne vem, pozitiven odgovor. Ta izkušnja, kaj ne rečem, velja več kot 20-krat vaditi kot robot, pa ne ponotranjiti. In to je zdaj treba nekje balansirati. Aha. Nekajkrat vaditi, nekajkrat uspet uporabiti določeno zadevo v čustveno pomembni izkušnji, kaj se bo zasidralo za vse čase. Ker marsikateri vzorec se je zasidral tudi na podoben način. Da se z eno čustveno izkušnjo, nekdo nam je nekaj izjavil, nekdo nas je grdo pogledal, nekdo nam je nekaj mimo grede omenil, pa se je to stalo za vse življenje. Meni učitelj glasbe, ko sem bila stara 8 let, rekel, da ah, ti si antitalent za glasbo. In se na svojih izobraževalnih delavnicah še danes režimo na to, da mi je nerodno pet. Pojem seveda svojem sinu. Pa to samo enkrat nekdo izjavijo, jeste. Sprej, včasih je enkrat več kot dovolj. Samo je pomembno, da je pomembna čustvena izkušnja. Da smo res na intenziteta čustev je zelo visoka takrat. Ker tisto vadenje, ker to smo pa zdaj nazaj pri tistem programiranju, ker mene zmotilo na začetku. A se bomo zdaj roboti? A se bom isprogramirala? A bom zjutraj vstaj vsak dan rekla, ja, Tatjana, ti si v redu. In mi to bo pomagalo. Jaz bi rekla, malo preveč enostavno se skupaj zveni. Če ni kongruentno, če ni usklajeno z mano, če jaz to ne verjamem, lahko vadim naslednjih 20 let, pa še zmeraj bom zapadla v stari vzorec. Ker stari vzorci so, kak vi rečete, navada je železna sreda. Tako. Zdaj pa namesto, da samo vadim kot robot, najboljše, da pridem do tega, da uporabim to enkrat v čustveno pomembni izkušnji se zasidra in potem pa lahko še malo vadim, pa bom že. Še eno vprašanje se mi poraja. Torej, čustveno intenziven dogodek, kakšno vlogo ima pri tem pozornost? Ker lahko se nam nekaj intenzivnega zgodi. In omenjali ste že ozavestiti. Kakšno vlogo pa ima pozornost pri tem? Ja. Namreč v NLP se pogovarjamo o teh zaznavnih položajih. Kako sploh živimo? Ali zdaj, ko mi dve tukaj sediva in se pogovarjava, sva dejansko tukaj. In sva res v tej naši tematiki in vas zanima in jaz bi zelo rada čim več tega povedala in čim več z vami podelila. In ta položaj je tako imenovan asociiran položaj, ki je pozornost tukaj in zdaj. In če smo v takem položaju, veliko zaznavamo, kar se zdaj trenutno dogaja. To je
jaz rečem, čudovit položaj, v katerem smo lahko takrat, ko nekaj pozitivnega, ko nekaj prijetnega se dogaja. In takrat je pozornost na višku. Je pa en catch, rečemo. Ko je ta pozornost na višku, da se mi zavedamo vsega v tem trenutku, kaj se dogaja. Ni nujno, da ko pomine ta trenutek, mi dve končava to oddajo, greva, ne vem, na pijačo, čez pol leta se spet dobiva, da se bova spomnila točno vsega, kaj so zdaj pogovarjali. Ker ko smo pa tok noter, se spomnimo samo, če gremo spet nazaj v to zgodbo in se zavrtimo film in v sedanji, ko se pogovarjamo, a, Jelena, in povem, vi meni vprašate to in jaz odgovorim to in tako naprej. Ker za to pa potrebujemo en drugi položaj, to je, da se malo disociramo. In da neke distance pogledamo med tem, ko se dogaja, občasno, da rečemo tako, da gremo v logosne malce, rečemo, aha, zdaj Jelena to vprašala, zdaj bo Tatjana to odgovorila in tako naprej. Zdaj, če hočemo res samo poročilo dati na enem pogovoru, bi bilo dobro, da sedimo tam, kje je snemalec in snemalka. In bi lahko poročilo. Samo potem zamudimo intenziteto tega, kar se zdaj dogaja. Sok. Točno to. Juicy parts. In zdaj, mogoče ta ples med tem, da ko smo na plaži, ko smo na romantični večerji, da smo res tukaj in zdaj, ker ta je pozornost na višku, ne da bi bilo treba karkoli narediti za to pozornost. Sam, če želimo o tem nekomu poročati, potem bo treba občasno stopiti ven in se zavedati, kaj se dogaja. Če romantična večerja, mislim, da je bilo škoda. Tudi, če želimo najboljši prijateljici poročati, kako je bilo. Raje bodimo tukaj in zdaj. Če sem na delavnici, če vodim eno izobraževanje, seveda, želim biti tukaj in zdaj, da podelim svojimi udeleženci največ, kar se da. Po drugi strani pa želim biti občasno zunaj, da preverim, kje smo časovno, katera vaja bo zdaj prišla na vrsto in potem plešem med enim in drugim. To je pa še tretji položaj, stopiti v čevle. Tista empatija, ki jo poznamo tudi iz drugih področji, stopiti v čevle svojih udeležencev, kako je to iz njihovega položaja, stopiti v vaše čevlje, kako je zdaj vam, kot novinarki, ki zdaj odkrivate z mano na LP, a ste dobili preveč informacij, premalo, občasno se ustavite, Tatjana, počasi, bo treba mogoče malo bolj konkretno to povedati. In to je ta ples. Se pravi, ja, pozornost, zavedanje, ki ga je treba imeti, normalno, ko smo tukaj in zdaj. Po drugi strani pa tudi ta sposobnost biti malo zunaj in občasno pogledati od zunaj. To je pa tisti delček NLP-ja modeliranje, da se zavedam, kateri elementi najnega pogovora pripeljajo do tega, da je pogovor lahko zanimiv. Ali pa tudi ne. Ali pa do delčka, ko prideva do tega, da je potrebno tale najin pogovor zaključiti. In tokrat bom dala besedo kar vam. Za konec lahko rečem samo to. NLP nas uči, da je pravzaprav vse stvari izbire. Ali želimo svojo vzorce ozavestiti in jih zaradi tega potem posledično tudi razširiti, ali želimo obdržati svoje vzorce. Marsikateri vzorec sem obdržala, ker je moj in ga želim imeti še naprej, se pa zavedam, kje mi škoduje in včasih se ustavim, včasih pa tudi ne. Je pa tam možnost izbire, tudi neki občutek svobode, ki pa za sabo pripelje tudi občutek odgovornosti, kaj bomo s to svobode, s to izbiro. Tatjana, te besede so bile res izpodbudne in modre obenem, tako da najlepša hvala za obisk v našem studiju. Hvala, da ste mi dali priložnost, da se z vami pogovarjamo na LP-ju. Od vas se lepo poslavljam in vas vabim k ogledu tudi drugih oddaj. Nasvidenje.